Spoštovane gospe in gospodje, cenjeni gostje, predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, poslanec državnega zbora Franc Breznik, gospod Gorazd Pučnik sorodniki, gospod Andrej Grabovec Gaberi, občanke, občani ter vsi prisotni gostje, lepo pozdravljeni in dobrodošli med nami. V izjemno veselje nam je, da vas smemo danes pozdraviti tukaj, v osrčju Slovenskih Goric, v Lenartu. Da smemo skupaj z vami proslaviti izjemen jubilej, 25. obletnico naše države, Slovenije. Zvoki himne so tako danes zazvenili še posebej slovesno in odzvanjajo ne le po okoliških hribih in dolinah, pač pa zlasti v srcih vseh nas, ki smo danes zbrani tukaj. V nas želijo obuditi spomin na tisti veličastni trenutek, ko smo prvič praznovali dan naše lastne države, Slovenije, ko smo so svojo ljubeznjo in zanosom dokazali, kako ljubimo svojo lastno domovino, dokazali širnemu svetu, da znamo in zmoremo skupnimi močmi slaviti to, kar je naše in zgolj naše, slovensko zemljo, slovenski jezik in drug drugega, Slovenec, Slovenca. Zavedli smo se lastne vrednosti in pokazali ponos na to, da smo hčere in sinovi slovenskega naroda. На планине я живу, братья, сад.
Domovina, svoboda. Vse to so besede, ki so vredne ne le hrepenenja, pač pa tudi življenja. In vse to, drage gospe in gospodje, je nekaj, kar mi imamo, kar nam je dano. Imamo svoje svobodne domove v lastni državi, kar je velika dobrina, po kateri so hrepenili naši predniki stoletja in po kateri hrepenijo veliko številčnejši narodi na svetu. Mi smo doživeli uresničenje te starodavne želje. Zato je prav, da to cenimo, spoštujemo, da naši domovini izkazujemo ponos. Da smo ponosni na ljudi, ki so svojo vztrajnostjo in svojim delom pripomogli k temu, da lahko danes slavimo v svoji državi, bodo priča tudi naši zanamci. O tem bo od danes naprej namreč pričalo tudi ime našega Lenarškega parka, ki bo poimenovan po doktorju Jožetu Pučniku, človeku, ki se svojim sanjam o pravični, demokratični, pravni in za vse enaki domovini ni nikoli odpovedal. Tako ob tem slovesnem trenutku vabim besedi župana občine Lenart, magistra Janeza Krambergerja, ki je bil sicer v prelomnem letu 1990 na prvih večstrankarskih volitvah izvoljen v Skupščino Republike Slovenije in postal član zbora občin. Kasneje je postal tudi poslanec Državnega zbora Republike Slovenije. Izvolite. Spoštovani predsednik Republike Slovenije Borut Pahor, sorodniki doktorja Jožeta Pučnika, cenjeni gostje, drage občanke in občani. Zbrali smo se v počastitev 25. obletnice Slovenije o poimenovanju mestnega parka po doktorju Jožetu Pučniku in odkritju spominskega obeležja. Počaščeni smo, da nas je ob tem svečanem dogodku s prisotnostjo počastil predsednik Republike Borut Pahor in sorodniki pokojnega dr. Jožeta Pučnika. Pred 25 leti so se uresničile sanje mnogih rodov naših prednikov. Z odločnostjo, željo in jasnim ciljem smo si pridobili suverenost ter prepričali mednarodno javnost, da je priznala državo 2-milijonskega naroda. Veliko ljudi je prispevalo svoj delež k temu prelomnemu dogodku. Nekateri pa so odločilno pripomogli k zgodovinskemu dejanju. Med njimi je zagotovo bil dr. Jože Pučnik, ki je kljub krivicam in prehojeni kalvariji ohranil v srcu domovino Slovenijo, jo ljubil, razmišljal o njeni prihodnosti,
in se vrnil iz tujine takoj, ko je bilo mogoče. V poznih 80-ih letih je z njegovo pomočjo doma vzklil plamen demokratičnih sprememb. Sodeloval je pri pisanju slovenskega nacionalnega programa v 57. številki Nove revije. Pred prvimi demokratičnimi volitvami je združil pomladne sile v koalicijo Demos in odločilno vplival na razpis in uspeh plebiscita za neodvisnost. Ob rezultatih plebiscita je preroško vzkliknil: Jugoslavije ni več, zdaj gre za Slovenijo. Kot predsednik Demosa je bil gonilna moč, mislec in avtoriteta projekta osamosvojitve in razglasitve suverene države Slovenije. Kot mlad poslanec sem ga imel priložnost spoznati v tistih odločilnih trenutkih. V svojih dejanjih je bil prepričljiv, odločen, strokoven, vizionarski in spoštljiv. V čas doktorju Jožetu Pučniku in nam v ponos smo po njem poimenovali naš mestni park. Ob evropski poti tukaj v parku smo postavili umetniško delo kiparja Gaberija, prebojajoča se muza, ki je odraz srečnega zgodovinskega trenutka, ko smo si kot narod po dolgih stoletjih priborili samostojnost in se zavedali svoje odgovornosti pred svetom. Ti dve dejanji naj nas po 25 letih samostojnosti povežeta, nam data upanje in vizijo za nadaljni razvoj. Večkrat se lahko vprašamo, kaj imamo in ne, česar nimamo. Bodimo ponosni na doseženo, spoštujmo različnost in vsak po svojih najboljših močeh prispevajmo v dobro skupnosti, kateri pripadamo. O prihajajočem prazniku, spoštovane gospe in gospodje, dnevu državnosti vam čestitam in vam želim vse dobro. Hvala lepa. Valentin Vodnik, Dramilo. Slovenc, tvoja zemlja je zdrava in pridnim nje lega najprava. Polje, vinograd, gora, morje, ruda kupčija tebe rede. Za uk si prebrisane glave, pa čedne in trdne postave. Išče te sreča, um ti je dan, našel jo boš, ak nisi zaspan. Lej, stvarnica vse ti ponudi, iz rok ji prejemat ne mudi. Lenega čaka, strgan rokav, palca beraška, prazen bokal.
Domovina je ena, tako kot je življenje eno. Za oboje pa moramo skrbeti in imeti radi. Najbrž tudi zavedanjem tovrstnih vrednot se je leta 1991 priključil prvi generaciji slovenske vojske v Pekrah in sodeloval v uporu proti LA današnji poslanec državnega zbora, gospod Franc Breznik. Bil je tudi član prve častne čete slovenske vojske, ki je 26. junija 1991 prisostvovala na slovesnosti ob razglasitvi samostojnosti in izobesila slovensko zastavo. Tako nam je v veselje, da mu lahko predamo besedo tudi ob današnji slovesnosti. Gospod Franc Breznik, izvolite. Spoštovani predsednik republike, gospod Borut Pahor, spoštovani Goraz Pučnik, sin dr. Jožeta Pučnika, spoštovana rodbina Pučnik, spoštovani častni občani Lenarta, spoštovani predstavniki družbenega, kulturnega in predvsem tudi političnega življenja, spoštovani dobri ljudje, spoštovani domoljubi, spoštovani veterani vojne za Slovenijo. Govoriti o zapuščini in o fenomenu Jožeta Pučnika je vsekakor težka naloga. Kaj reči o nekomu, ki so ga preganjali že v gimnazijskih letih, takrat, ko je kritično pisal v takratni oddaji, v takratni reviji Iskanja. Človek, ki je zaradi kritičnih člankov o socialističnem gospodarskem nečudežu dobil 9 let zapora. Človek, ki ko je prišel po 5 letih zapora napisal ponovno kritiko slove takratnega socialističnega kmetijstva in dobil ponovnih 3 leta zapora. Človek, ki se je med poroko bil v zaporu in ga je moral nadomestiti njegov brat. Človek, ki je 2krat diplomiral. Človek, ki je tudi doktoriral. Človek, ki je bil sociolog. Človek, ki je bil Mojze slovenskega naroda, ki ga je odpeljal v obljubljeno deželo, v obljubljen svet in ga vrnil nazaj od tam, kam je stalno spadal, v srednjo Evropo. Človek, ki je odšel v tuji svet, zato da je dobil, lahko rečemo, pogled na evropsko demokracijo in se obogočen s tem vrnil. Slovenci smo imeli številne akademike, imeli smo številne sociologe, imeli smo številne kritične mislece, kot je bil Jože Pučnik. Imeli smo tudi številne politične zapornike. Kaj je fenomen uspešnih ljudi in velikanov slovenstva? V čem se razlikujejo od poprečnih ljudi? Predvsem vsi tisti, ki so ostali v narodnih koreninah, ki so zapisani slovenstvo, razlika med njimi in med uspešnimi, ostalimi posamezniki je bila v tem, da so začutili čas in prostor, v katerem živijo. Začutili so, da so nam v slovenstvu bila marsikdaj samo malo priprta vrata in takrat so naredili vse za svoj narod. Opustili so celo svojo družino, opustili so svojo kariero in šli so v delo in šli so v skrb za svoj narod. Takšne ljudi smo imeli stoletja Slovenci in zaradi teh so ti ljudje obstali. Marsikdaj jim je tudi bivša država bila mačeha, ampak države so jih pozabile, ali pa tudi tvorbe. Narod jih ni nikoli pozabil. Vedno so obstali so v narodu. Zakaj danes sploh sedimo tukaj, v Lenartu, v Slovenskih goricah? Zakaj ne sedimo v Ljubljani? Zakaj ne sedimo na eni izmed ljubljanskih trgov in ulic? Zaradi česa smo tukaj? Zaradi tega, ker je to okolje stoletja dajalo slovenskemu narodu velike Slovence, velikane slovenstva, in zaradi tega, ker so vedno začutili, kdo so ti ljudje. Začutil jih je narod, začutili so jih ljudje in vzklili so ponovno iz ljudmi, ponovno so se vrnili. Spomnimo se, da več kot pred 50 leti, takrat, ko se v generalo majsto nikoli ni upalo niti govoriti v javnosti, so prav v Slovenskih goricah ljudje posvetili njemu spomin, plošče, posvetili so temu velikemu Slovencu, tudi ne nazadnje, tudi razgledni stolp in bili smo vedno pred časom. V naši kraji smo bili vedno pred časom. Zavedali smo se vsega tega.
Jože Pučnik je bil ne nazadnje tudi izredno lep človek. Ne govorimo o tisti fizični lepoti, ki najhitreje prepoznavamo. Imel je notranjo lepoto, lepoto duha, lepoto neverjetne svobode, lepoto besed, lepoto fiksne dikcije, iskrenosti, poštenosti. Jože Pučnik je bil izredno bogat človek. Ni bil materialno bogat. Imel pa je po Antonu Aškercu svoje bogatstvo v njegovi čaši upojnosti. Njegovi dobri deli za ta narod. In to je fenomen Jožeta Pučnika. Naj danes, ko smo sedimo tukaj, ko razmišljamo, ne samo o slovenski državi, naj spomnim na besede Jožeta Pučnika pred, ko smo obeleževali 10. obletnico naše države. Na vprašanje, kako gleda na slovensko državo, je odgovoril, da z dvema očesoma. Eno oko tisto, na katerem katerega vidi, z katerega sije veselje. Veselje, da smo Slovenci dosegli svojo državo, da smo stopili, lahko rečemo, na limb slovenstva. In drugo oko, rekel, to pa je to žalostno, da nismo dosegli vseh ciljev, ki nam jih je ta država in vse ostalo, kar smo pridobili s tem, da jih nismo dosegli, torej jih nismo resničili. Zakaj jih nismo resničili? Jože Pučnik je govoril ne o zunanji osamosvojitvi, ki smo jo dosegli pred 25 leti. Govoril je predvsem o notranji osamosvojitvi. O osamosvojitvi naših notranjih hoten. O da smo istvi, da stopimo iz svojih vsakdanjih okvirov. Da pristopimo pragove. Da ne ponavljamo lastnih napak. Da ne ponavljamo ideoloških trčen, ki nikoli niso ničesar obrodile. Jože Pučnik je govoril, da moramo izstopiti svoje tranzicijske pubertete. In po 25 letih je čas. Čas zdaj in tukaj, da ponovno stopimo skupaj, da ob tem fenomenu, da ob tej zgodbi tega pokončnega človeka, tega velikana slovenstva, tega očeta slovenske državnosti, da ponovno se zavejamo te zgodbe, da se ponovno postavimo skupaj in da si postavimo nove cilje. Nove cilje slovenstva, nove cilje slovenske državnosti. Nove cilje, ki še jih nismo resničili. To je dolg do Jožeta Pučnika. To je velik dolg do nas samih. Zato naj tukaj, spoštovani prijatelji, pred tem obeležjem, naj bo to obeležje tudi obeležje, kjer se bomo zbirali tisti, ki nam je slovenski narod podelil legitimiteto, da odločamo o njegovih stvareh. Naj se tukaj tudi zbirajo otroci, delavci, obrtniki, kulturniki in ne nazadnje tudi ljudje, ki ste v tretjem življenjskem obdobju. Vsak posameznik naj se tukaj v tem obeležju zbere, takrat, ko bo tudi onaj pri izkušnji, na svojih, ko bo iskal osebne cilje. Tudi takrat, ko ga bo se loteval bub, ko ne bo iskal, ko ne bo videl več luči na koncu tunela, naj se takrat zave o tem fenomenu dr. Jožeta Pučnika. Nikoli ni obupal, vedno je sanjal, in vedno je strmel k svojim ciljem. In ta cilj je dosegel. Jože Pučnik je ta svet, ta zemljski svet zapustil, lahko rečemo, z veseljem. Dosegel največ, kaj lahko. Svoj narod je odpeljal na Olimp, odpeljal ga je v fenomenu, ki se imenuje slovenska državnost. In odpeljal ga je v med narode, med 28 evropskih narodov. To je fenomen Jožeta Pučnika in to je fenomen slovenstva. Spoštovani zbrani, spoštovani predsednik republike, hvala vam danes tukaj, da tudi vi čutite, da je prišel čas, da je zavedel prostor, kjer se bomo odločali o novih pridobitvah slovenstva, o novih ciljih slovenskega naroda in slovenske državnosti. Hvala tudi vam vsem, ki boste tukaj postali, ko se boste zavedali fenomena dr. Jožeta Pučnika in iskanje novih rešitev za slovenstvo. Presegamo razlike. Spomnimo se tega zgodovinskega dogodka, ko smo dosegli nemogoče, ko smo celo dali življenje za svojo državnost. Čestitke ob dnevu državnosti, ob srebrnem jubileju te naše mladenke, naj živi duh Jožeta Pučnika, naj živi slovenski narod in naj živi slovenstvo, naj ogn slovenstva sije vekomaj. Hvala.
si je nekoč zapisal. Sladko in častno je umreti za domovino. Še slajše pa je zanjo delati in živeti. In samo ljudje, ki so gojili takšno misel, ki so vanjo verjeli z vsem svojim srcem, so zmogli iti naproti dolgoletnemu cilju slovenskega naroda o ustanovitvi lastne države ter jo popeljati na pot dolgoletnih sanj. Pri prvih korakih naše samostojne države je dejavno sodeloval tudi dr. Ludvik Toplak, ki je bil leta 1990 na prvih večstrankarskih volitvah izvoljen v Skupščino Republike Slovenije in postal tudi predsednik Družbeno-političnega zbora Skupščine. Kasneje, leta 1992, je bil izvoljen v prvi državni zbor Republike Slovenije. Bil je rektor Univerze v Mariboru in veleposlanik Slovenije v Vatikanu. Sicer pa redni član Evropske akademije znanosti in umetnosti s sedežem na Dunaju. Veseli smo, da ga smemo k besedi povabiti tudi danes. Dr. Ludvik Toplak, izvolite. Spoštovani gospod predsednik Republike Borut Pahor, gospod župan Janez Kramberger, spoštovani svojci, posebej pozdravljeni sin Gorazd našega Jožeta Pučnika. Najprej čestitam ob 25. obletnici samostojnosti Republike Slovenije in ob dnevu državnosti. Hvala občine, spoštovani gospod župan, gospod predsednik, hvala vsem, da ste uvideli veličino osebnosti Jožeta Pučnika in pomembnost časa, prelomnega časa ustanovitve svoje države. Napisali ste za, zdaj gre za Slovenijo. Da gre za Slovenijo je pred 500 leti prepoznal Primož Trubar, ko je napisal Preljubi Slovenci in pozval, da tukaj skupaj moramo stati in obstati. Da gre za Slovenijo je prepoznal blaženi škof Anton Martin Slomšek, ki je slovenske dežele Štajerske združil v eno škofijo in s tem zakoličil narodno mejo tukaj na severovzhodu. Da gre za Slovenijo so spoznali vaši rojaki tukaj iz Slovenskih goric 1848. leta, takrat, ko so pisali pismo in podpisali pismo cesarju, njegovom veličanstvu, kaj Slovenci od cesarja terjamo. Da se vse slovenske dežele, Štajerske, Krajinske in Tržaške v eno kraljevstvo združijo imenovano Zedinjena Slovenija. Zahtevali so svojo državo. Ko je cesar pozval deželnega glavarja Ljubljane, dežele Krajinske in župana v pričakovanju, da bodo rekli ja, jih je nagovoril. A torej tudi vi zdaj želite svojo avtonomijo, svoje kraljevstvo v strahu pred izgubo trgov, so odgovorili, ah, ne njegovo veličanstvo. To so oni, Korušci in Štajerci, samo tako napisali. Organizirala ste jih namreč dunajski rektor, naš rojak tukaj iz Prlekije, Fran Miklošič, in Josip Muršec, doma tukaj iz bližnega sosednega Biša, kanonik v Gradcu. Da gre za Slovenijo,
so vedeli tudi majstrovi borci. Da gre za Slovenijo, so vedeli tigrovci in čedermanci na Primorskem. Partizani narodnoosvobodilnega boja, ki so šli v boj enotno, ne glede na stanovsko ali strankarsko pripadnost ali vero, dokler jih seveda ideološka delitev in tu iz centra ni začela deliti na prave in manj prave. Zato je vedel tudi dijak, da gre za Slovenijo Mariborske gimnazije Jože Pučnik, ko je spregovoril, da je pravice in svobodo treba izboriti. Da je svoboda izborjena, ni podarjena. To isto nekaj let kasneje, ko že kot asistent filozofske fakultete, ko je napisal, da delavci, ko birokracija začne zlorabljati oblast, imajo pravico do štrajka, za kar je bil potem obsojen Presnice. To je vedel tudi kasneje, ko je napisal o dilemah našega kmetijstva in o krivičnem položaju otrok. Na Slovenskem ena polovica otrok, za eno polovico otrok 1. September, ko začne šola, pomeni začetek težkega dela, za drugo polovico otrok pa priložnost, da se odpočijejo od težkega dela na kmetiji. Takrat sva se spoznala in izrazil sem skrb, da je treba vendarle previdno in odmerjeno govoriti. Rekel mi je, biš, Cankar je zapisal, da nobena solza in nobena kaplja krvi, če prav pade na skalo, ne pade za stojn, in jaz v to verjamem. Ko smo mu organizirali priložnost nastopa na študentski tribuni, je kmalo zatem bil poklican on v zapor, jaz pa kmalo zatem k vojakom. Čez leta sva se ponovno srečala, moram reči, osebno bil je edinstveni vizionar in vesel sem, da smo takole vse v tistem času veliko sodelovali. Danes, takole 25 let kasneje, ko praznujemo 25-letnico samostojnosti države Republike Slovenije, upravičeno ljudje zahtevajo, da se povrne pravičnost, da se delavcem in kmetom povrne pravično zasluženo minulo delo, da se povrne svoboda, parlamentarna demokracija, da zavlada nad strankokracijo. In, kot pravimo, da se edino sreča sprava k nam naj nazaj povrnejo in vsi tako, da oblast in z njo čast spet naša bosta last. Hvala. Thank you.
Spoštovani vsi prisotni, spoštovani gospod predsednik države. Preden spregovorim kot pesnik teh Slovenije goriških bregač, ki jih nosim v srcu. In pesnik te slovenske mlade države, ki jo nosim v srcu. Mi dovolite, da vas vse pozdravim in čestitam ob srebrnem jubileju slovenske države. In da izrazim svoj ponos in veselje, da sem lahko danes med vami v trenutku, ko se po 25 letih samostojne države Slovenije prvič v kakšnem kraju, v tej državi, nek prostor poimenuje po dr. Jožetu Pučniku. Imenuje se samo letališče. Izreden ponos mi je to. 15 kilometrov tu sem jaz gor doma. In verjemite mi, da sem presrečen, da sem danes med vami. In vse, kar bom spregovoril, v umetniški besedi. Za vsako besedo bom pomislil,
na doktorja Jožeta Pučnika. Kdo je sanjal slovenske sanje, ko niso bile dovoljene sanje? Kdo jih je sanjal ponosno in smelo? Kdo se jih je sramoval? Kdo jih je skrival, zatajeval? Kdo se jih bal priznati? Kdo vanje dvomil? Kdo veroval? Kdo jih preziral, zasramoval? Kdo streljal vanje? In za vse, prvo in zadnje vprašanje. Kdo je zmagal, ko so zmagale sanje? Ko so zmagale sanje, smo zmagali vsi. Skupaj s sramotno poraženimi. A vsakdo se odpoveduje prihodnosti, kdor zaničuje zmagoslavje sanj. Naj dodam tem svojim skromnim besedam besede Ivana Cankarja, ki je v teh krajih živel 6 mesecev leta 1910-1911 pri doktorju Kreigerju v Trojici in je prišel tudi sem v Lenart. Ta Ivan Cankar je zapisal: kam je letelo vse hrepenenje? Komu je bila darovana najboljša moč srca in razuma? Odkot je vrela? Kam se je vračala vsa radost in bolest? Resnično, domovina, nisem te ljubil, kakor cmeral otrok, ki se drži matere za krilo. Tudi te nisem ljubil, kakor solzno meškobni zihovalec, ki ti kadi v lica sladke dišave, da te skele uboge oči. Ljubil sem te s poznanjem. Videl sem te vso, na dlogah in v grehih, v sramoti in v zmotah, v ponižanju in v bridkosti. Zato sem žalostjo in srdom v srcu ljubil tvojo oskrunjeno lepoto, ljubil jo 100-krat više in 100-krat globje od vseh tvojih trubadurjev. Moje delo je knjiga ljubezni. Odpri jo, domovina, da boš videla, kdo ti je pravičen sin. Dal sem ti, kar sem imel. Če je bilo veliko ali malo, Bog je delil, Bog razsodi. Dal sem ti svoje srce in svoj razum. Dal sem ti svojo fantazijo in svojo besedo. Dal sem ti svoje življenje. Kaj bi ti še dal? Dovolite, gospod predsednik, da vam izrazim posebno zahvalnost, da ste prišli v te Slovenije Goriške Bregače v tem trenutku, v tem času, v katerem so povedale besede, ki sem jih povedal dovolj, in zato vam ob tem prazniku srebrnem podarim to knjigo s srebrnim obrobjem, da si boste v kakšnih hudih trenutkih pomagali živeti. Še enkrat iskrene čestitke vsem in bodite kljubovalni v svojem veselju. Hvala. Iskrena hvala za ta domoljubni prispevek tudi Tonetu Kuntnerju, slovenskemu pesniku in gledališkemu igralcu, ki izhaja
kot je tudi sam povedal, iz naših krajev, natančneje iz Trat in v čigar pesmih lahko pogosto zasledimo domoljubje. To se v njegovi liriki intenzivneje pojavlja kot skrb za samostojno domovino od trenutka, ko smo, kot sam pravi, prišli do najvišjega dosežka slovenske zgodovine, samostojne države. In 25 let je že minilo takrat, ko smo Slovenci končno uspeli ujeti svoje sanje. A uspelo nam je le, ker smo v ključnih trenutkih znali in zmogli stopiti skupaj. Tako kot takrat je prav, da smo še danes ponosni, ne le na tisti trenutek, pač pa na to, kar smo zaradi tistega ključnega trenutka smeli postati do danes. Ponos pa nam danes predstavlja tudi to, da lahko v naši sredi gostimo vas, spoštovani predsednik Republike Slovenije, Borut Pahor. Ljudno vas vabimo k mikrofonu. Izvolite. Spoštovani gospod župan, spoštovani gospod poslanec, spoštovani gospod Gorazd Pučnik, za družino, drugi visoki gostje, gospe in gospodje. Najprej bi se vam rad, spoštovani gospod župan, zahvalil, da ste mi ponudili tako imenitno priložnost, da nagovorim naše ljudi ob tem pomenljivem dogodku, ko bomo ta čudovit imeniten trg poimenovali po doktorju Jožetu Pučniku. Rad bi spregovoril nekaj besed o slovenski osamosvojitvi in nekaj kratkih misli, pravzaprav eno, o doktorju Jožetu Pučniku. Začnem pa naj s prihodnostjo. Kot predsednik republike čutim dolžnost, da z vami nocoj tukaj delim neko mojo presojo osebno, da utegne v prihodnosti, ne vem kdaj, ne vem ob kakšni priložnosti, za voljo katerega povoda, priti znova do okoliščin, v katerih bomo kot narod in kot državljani te republike poklicani, da znova določimo svoj nacionalni ali državni interes, da okrog tega oblikujemo svoje enotno stališče in da ga v luči dogodkov, ki jih pričakujem v okviru naše širše domovine in njenih sprememb znotraj Evropske unije, tudi uveljavimo. Nisem vedeš in ne vem kdaj, kako in za voljo česa se bo to zgodilo. Slutim pa, da nas to v prihodnosti čaka. In tega izziva se ne bojim. Nanj gledam z vero, da smo se Slovenci iz naše zgodovine naučili, da ni tako zahtevnih vprašanj pred našim narodom in zdaj tudi pred našo lastno samostojno državo, ki jim ne bi bili kos, če smo enotni. Imamo dve zgodovinski izkušnji. Imamo izkušnjo narodnega razkola sredi prejšnjega stoletja, katerega hude rane poskušamo celiti še danes. In imamo izkušnjo narodne enotnosti iz leta 1990 in 1991, ko smo v zelo zahtevnih domačih in mednarodnih okoliščinah ugotovili, da je za naš obstoj bistvenega, vitalnega pomena, da okličemo svojo državo. Jo razglasimo, jo ubranimo in jo tudi mednarodno priznamo. Ko gledam v prihodnost in se zavem, da utegnejo priti pred nas znova zelo zahtevni časi, me ta čas enotnosti navdihuje, da kot rečeno v prihodnost gledam z upanjem in ne strahom. Ta enotnost v zameno za razkol sredi prejšnjega stoletja
ni padla z neba in ni prišla čez noč. Zamisel o slovenski državi je segala daleč nazaj, toda aktualno so jo obudili sredi 80-ih let kritični intelektualci, oporečniki tedanjega režima. Kasneje je s prvi demokratičnimi volitvami postala osrednja točka Demosove vlade in veličina Demosove vlade je bila v tem, da je k temu projektu ne brez dvomov, ne brez razhajanj, ne brez razlik pritegnila tudi tedanje politične nasprotnike, da smo z novembrskim sporazumom pozvali vse ljudi, ki so se leta 1990 odpravili na plebiscit, da glasujejo za sicer tvegano, a kot se je izkazalo, edino možno pot za uveljavitev naših interesov, za razglasitev, za ustanovitev in razglasitev samostojne neodvisne države. Kot predsednik republike, pa ne samo v tej vlogi, tudi sicer, vedno pravim, da je bila lepota osamosvojitve v tem, da je ta proces, ki je nastajal, vključeval ljudi in jih ni izključeval. Zato tudi danes ne vidim razloga, da bi se zaradi razlik v pogledih na razhajanja, ki so bila, na dvome, ki so bili leta 90, 91, pa tudi kasneje, zdaj kregali zaradi vprašanj, ki so v primerjavi z zgodovino malenkostnega pomena. Ne zaradi nas, ki smo to doživeli, ampak zaradi otrok, naših otrok in vnukov, ki tega niso, je zelo, zelo pomembno, spoštovane gospe in gospode, da v našem zgodovinskem spominu ohranimo tako grenkobo zgodovinskega razkola, kot opomin. In seveda tudi slavo in posebno pozornost narodne enotnosti leta 1991 kot nek navdih za te mlade ljudi, da bodo z neko pokončno hrbtenico sprejemali odločitve, ki jih bo pred njih postavljala zgodovina v prihodnosti. In tukaj bi se rad dotaknil doktora Jožeta Pučnika. Ko govorimo, da smo se ljudje enotno odločili za samostojno neodvisno državo na plebiscitu, imamo prav. Enotno smo se tako odločili. Ko rečemo, da smo s sodelovanjem takratne Demosove vlade in opozicije uspeli pripraviti pravne in druge podlage za razglasitev države, imamo prav. Ta enotnost je bila. Ko pravimo, da smo brez izdaje enotno vojaško ubranili neodvisno državo, imamo prav in prav je, da to poudarimo. In enako velja za njeno mednarodno priznanje. Ampak hkrati nikoli ne pozabim povedati. In danes je pravi čas za to, ker se bo ta park poimenoval po doktoru Janezu Pučniku. Da gre vendarle vedno za to, da nek proces nekdo začne. Da mu da spodbudo. Da mu da zagon in da ga osmisli. Doktorja Jožeta Pučnika upravičeno imenujemo za nestorja slovenske države. Skupaj z drugimi očeti naše države je odločilno osebno prispeval k temu, da smo Slovenci sredi 80-ih let prepoznali naše glavne probleme, se z njimi soočili in da je skupaj z drugimi pokazal tudi pot za njihovo preseganje. Brez njegovega osebnega prispevka morda danes tukaj ne bi praznovali tega dne na predvečer srebrne obletnice naše države. In o doktorju Jožetu Pučniku, s tem tudi končujem, bi rad rekel eno samo misel, ki pa se mi zdi zelo lepa misel, neprecenljiva, vredna, da se jo počrta ob tem dogodku. Prav danes je izšla knjiga Slovenija in pika, v kateri različni avtori opisujemo naše spomine na tedanji čas. Gospod Toplak je bil predsednik družbeno-političnega zbora, jaz sem bil njegov poslanec, eden mlajših. In to v opoziciji. Opisujemo čas, kako smo doživljali prve demokratične volitve in nastanek slovenske države. In posebej se
v mojem delu posvečam vlogi dr. Jožeta Pučnika. Pripisujemo neko značajsko, ne samo politično lastnost, ki se mi zdi za veliko večino nas nedosegljiva, ki je pa tako zelo pomembna in čeprav je morda za nas nedosegljiva, nam mora vsem predstavljati nek velik navdih. On je znal odpuščati. V prvi vrsti je znal odpuščati. Če dr. Jože Pučnik, potem, ko mu je bilo dosojeno sredi surovosti prejšnjega režima, 9 let zapora, od katerih je zaradi političnih prepričanj v ječi preživel 7 let, potem pa je bil tako rekoč dejansko izgnan v tujino, ne bi znal o povratku v Slovenijo odpustiti tistim, ki so ga tja poslali in z njimi neposredno sodelovati in bil pripravljen storiti vse za to, da se stare zamere pozabijo ali odpustijo, zato, da pridemo do velikih ciljev, morda danes Slovenije ne bi bilo. In čeprav velika večina nas ne bo nikoli dosegla te značajske sposobnosti, da bomo znali odpuščati, pa si vendarle recimo, ko gledamo v prihodnost, da moramo Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani te lepe domovine, in samo eno imamo, 2 si ne moremo privoščiti, ne samo pravico imeti stotine različnih stališč, ampak tudi dolžnost, da gremo čez osebne zamere, da gremo čez razlike, ki so med nami, ki jih je treba spoštovati, in da poskušamo vedno znova videti tudi tisto in zlasti tisto, kar nas povezuje. Ker, gospe in gospodje, družba, zlasti pa država, obstoji, ne glede na težave, s katerimi se sooča, če prevlada tisto med nami, kar nam je skupno. In razpade, če prevladajo razlike. Jaz mislim, da ima Slovenija čudovito prihodnost. In ti otroci jo bodo gotovo deležni še v večji meri kot mi. Zato nam gre, nam ne samo kot javnim osebnostim, ampak tudi kot staršem. In tukaj se mi zdi, da je lahko osebnost Jožeta Pučnika, njegova značajska in politična sposobnost, jaz si jo v knjigi opisujem kot mandelovstvo in jo samo njemu pripišem. Zaradi tega sem se tudi odločil, da v predsedniški palači najpomembnejšo razpravno dvorano ob 25. obletnici plebiscita lansko leto, decembra, poimenujem po njej. In prej brezimna soba 110 je danes razpravna soba dr. Jožeta Pučnika. Imenujem tako, kot danes vi vaš trg, da pravzaprav z njegovo osebnostjo navdahnemo vse nas, da razvijemo tisto med nami, kar nam je skupnega, in gremo prek osebne zamere, ki nam bi preprečevale, da ne bi te naše edine države in edine domovine razvili tako, da bodo v njej naši otroci bolj srečni, bolj varni, da bodo lahko razvili svoje sanje. In ob tej priložnosti, gospod župan, če vas lahko povabim na oder, kot veste, v luči praznovanja 25. obletnice, vsem tistim, ki se trudite na lokalni ravni, politično, gospodarsko, kulturno, znanstveno, vseh drugih ozirih, da med našimi ljudmi krepite tisto, kar nam je skupnega, spoštujete tisto, kar ostaja za večno razlika, da poskušate v nas vzbujati vse tisto, kar je verna ponosa. Izročam to zastavo, slovensko zastavo, kot simbol nečesa, kar nas povezuje, z upanjem, da boste tako uspešno to delali tudi naprej. Ta odločitev vaša, da danes ta prečudovit trg preimenujete v trg Jožeta Pučnika, se mi zdi taka odločitev in v tej luči vam poklanjam to zastavo. Hvala gospodu predsedniku za te besede. In če še enkrat, namenoma, saj vendar proslavljamo 25 let naše samostojne države,
Odjadramo v čas, ko smo zasnovali lastno državo, lahko gotovo trdimo, da se v vseh akterjih tega izjemnega dejanja zagotovo prebudila neka posebna moč, s katero so uspeli v Slovencih ponovno, popolnoma prebuditi tako dolgo tlečo željo, s katero so uspeli slovensko ljudstvo poenotiti in kot tako popeljati na novo pot. Toliko prebujanja iz okov, iz preteklosti, iz vsak dana je včasih potrebno, da človek stopi v nov, lepši svet. In za ta korak človek velikokrat potrebuje muzo, nekoga ali nekaj, kar v nas prebudi prav posebna čustva, zaradi česar začnemo na svet gledati drugače. In tako bo naš park od danes naprej krasilo obeležje, ki ga je avtor, kipar Andrej Grabrovec-Gaberi, poimenoval Prebujajoča se muza in je odraz srečnega zgodovinskega trenutka, ko je slovenski narod po dolgih stoletjih dosegal samostojnost in se zavedal svoje odgovornosti pred svetom. Dovolite, da dodam, da gospod Andrej Grabrovec-Gaberi prihaja iz Maribora in v ateljejih v Mariboru in Zagrebu izdeluje velike kompozicije v glini, mavcu in lesu, ki so odlite v bron. Osnovni motiv, ki se ponavlja v njegovem delu, je ženska prežita z glasbo kot univerzalno ljubeznjo. Izdelal je že vrsto javnih spomenikov in kipov v Sloveniji in v tujini, in sicer s Pečo muzo v Gradcu in v prostorih slovenske vlade, Praško muzo pred Karlovo univerzo v Pragi. V Mariboru je ustvaril kiparske kompozicije Dravske vile, Fontano plesu vili in spomenik knezu Koclju. Na Dunaju, v Budimpešti, Krakovu in Vilni stojijo njegovi kipi iz opusa Evropski univerzitetni mostovi, ki na simbolični ravni preko postavitev kiparskih obeležij pred evropskimi univerzami povezujejo evropski prostor. Granitni podstavek kipu Prebujajoča se muza je oblikoval in izdelal kamnosek kipar in umetnik Leopold Methans iz Spodnje Velke, sicer organizator številnih razstav, literarnih in drugih kulturnih dogodkov. Zdaj pa lepo vabim predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja in župana občine Lenart magistra Janeza Krambergerja k odkritju spominskega obeležja Prebujajoča se muza in spominske table, ki bo mimoidoče opominjala na današnji dan, ko smo počastili 25. obletnico samostojnosti Slovenije in naš park poimenovali po doktorju Jožetu Pučniku. Izvolite. Naše pokrajine, na mir in svobode, na to, da smo Slovenci. In ponovno, morda tudi s pomočjo Prebujajoče se muze, prebudimo vero v to, da skupaj, enotni, zmoremo doseči vse naše sanje. Naj ta misel odzvanja v naših srcih v naslednjih trenutkih. Ko vas vse skupaj lepo vabim na pogostitev, ki sta jo pripravili Društvo kmečkih žena in deklet Lenart ter Društvo kmečkih žena Voličina. In ta misel naj ne utone s časom, pač pa se naj
še globje zakorenini vseh nas, ponosnih Slovencih. Hvala lepa.